David, si cel, glede na to, da si se v jutranjem snidenju udaril v kamero. Ti, veš, to me zdele, ene par mesečev sem dubil, odkar sem to objavil na Instagram pa na TikTok, ampak ena šala, ki jo imava z našim scencem, ki je ta kamera, taka dolga roka in pol velikrat, ko hodeš okrog, se butneš, oziroma se skor butneš, no, in pa sva naredila nek skeč na to foro. Ampak mislim, da je dobro izpadel, glede na to, da vas je veliko nasedel. Se drugače veliko nezgodov na rekovaji zgodi v oddaji v živo, recimo? Ja, velik. Večina jih ostane skritih, se pravi, da jih ni takrat, ko gre kamera v eter, oziroma takrat, ko smo v programu, ampak se pa zgodi mrskej. Tudi meni se je že enkrat zgodil na enem drugem dogodku, da sem recimo na vaji padel pod odr, pa takšne stvari. Tako da je, pride ta služba z mečkan nevarnostmi, še posebej zaradi tega, ker je veliko enih kablov, veliko enih scen postavljenih, veliko nekih stvari, ki se premikajo kamer. Enkrat smo snemali recimo reklamo, zdaj se spomnim, in je bil zraven mene direktor fotografije s kamero in je neki avto ruknil in je on s kamero preletel meni v arkado, mi razbil arkado. Mogli bi snemati en teden, potem se je to valjda zavlekel, ker sem jaz zabuhil v roku 15 minut takole. Vsak dan smo hladili, nekaj časa so me sam z levega profila snemali, tako da je, kdaj se kaj zgodi, ampak nič tazga, da bi mogel diskrbeti. Živ pa zdrav in cel. Ni najtežja služba na svetu. Ni najtežja. Ne. Bi morda kaj drugega upravljal, če ne bi bil televizijski voditelj. Vemo, da rad se hitro voziš, sedaj si pa tudi v nekem duetu z Godlerjem. A ja, z Juretom mava Gospoda, to je podcast, ki je v bistvu tudi v video ediciji na YouTubeu. To je ena od stvari, ki mi je všeč. Debatirati o gospodskih temah, imeti gospodsko debato. Mislim, hobijev bi imel veliko, ampak kaj bi pa zares delil, ne vem. Mogoče bi bil v športu, glede na to, da sem bil včasih v športu, ali pa glede na to, da sem študiral gradbeništvo, pa nekoč projektiral, bi mogoče šel nazaj v projektantsko, kaj pa vem, lej, ampak zdaj mi je, res mi je všeč to, kar delam, tako da. Torej se zna zgoditi, da boš nekoč podžupan Ljubljane za vso to okolje in bivanje in gradnjo. Brez komentarja, da.